Dragi moji, dobrodošli v 6. delu slovenske humoristične nanizanke Lepo je biti hišnik. V današnjem delu bomo pogledali, kako razvratno stranke tega bloka preživljajo svoje dni in pa tudi noči. Le kako se bo štumf gospe Silvike Špeh znašel v stanovanju pri Sagadinovih in le kako se bo modrc gospe Žuže Sagadin znašel v stanovanju pri Špehovih. In ta prekleta reč, ta prekleta reč, le v kakšne perverzne seksualne namene mora služiti. Bolje bo, da tega nikoli ne izvemo. Le kaj se bo to noč zgodilo za zidovi tega nekoč povsem normalnega bloka? Kakšna mračna sila, kakšna skrivnostna mračna sila se je samo malo. Ja, Bogdanče, kaj bi rad, sredi dela sem. Kaj si naredil? Glavo si dal v pralni stroj. Je, daj jo ven. Zakaj ne? Kaj imaš? Motoristično čelado imaš. Zakaj imaš pa to? A ja, ker sem si hotel glavo umiti, pa še čelado zraven. Ja, razumem, ja, povsem normalno. Dobro, čez minutko pridem nazaj, takoj. Ne preklopite. Kajti zvedeli bomo, kaj se bo zgodilo za zidovi tega nekoč povsem navidezno normalnega bloka. In ne pozabite, tudi Neron je bil včasih normalen, pa je dal zažgati Rim. Hitler je bil vegetarijanec, Stalin pa je imel lično urejen herbarij. Vidimo se v zoni pomraka. Ki te zbudi, ko bi še spal, se glasno sveti. Pozno po noči ti spat ne pusti, v posteli svoji telovadi za tri. To nad dopustom za pošto skrbi, Ti rože zaliva prebajska stvari, to ti posodi jajček ali pa. vse si ga vrnil, ko ga ni bilo doma. Lepo je biti sonce, saj nič ne boli. Prijazen je pozdrav in začajo se stvari. Lepo je biti sosed, lepo je biti fin. Ko si v težavah, da si pravi ti. Lepo je biti sosed, to sploh ni greh. Imejmo se radi skoz solze in smeh. Lepo je biti sosed, to sploh ni greh. Imejmo se radi skoz solze in smeh. Lepo je biti sosed. Lepo je biti sosed. Pri Ivotu v posli sem bila. Pri Ivotu v posli sem bila. Pri Ivotu v posli sem bila. Beno! Beno! O, Jezus! Silvika! Silvija! Veš, kaj sem sanjal? Da je Žuža bila v moji postelji. Silvika! Silvija, veš, kaj sem sanjal? Silva! Silvija! Silva! Sanjal.
To pa ni njena številka. Kaj se tukaj dogaja? Silvija! Silva! Žena! To se je meni samo sanjalo. To se je meni vse skupaj lepo samo sanjalo. Jezus. Kje pa ima modrc? O, Jezus. Pa kaj se je to noč dogajalo? Joj. Kaj? Joj, Žuža. Brez mrežice za lase sem spal. O, Jezus, hvala Bogu. Poglej, kak sem... Nikjer jo ne najdem, Žuža. Lepo te prosim, ko si jo kje videla. Tukaj ne morem med ljudi. Ljudje so vajeni moje lepote. Tukaj ne morem, vse vas bom razočaral. Oprosti, Žuža. Ej, Beno, kaj ti mogoče veš, kje sem jaz spala? Kaj kje? Joj, kaj? Ko sem te mogoče spet z postelje zrinil. Oprosti, veš, nisem imel mrežice za lase, pa veš, kak sem. Ej, Beno, kaj si mogoče kaj videl Silviko? Silviko? Ja, sem, ja. Včeraj na žure, ko je kazačo plesala na mizi. Pa tako je. Ja, samo potem pa nikoga več nisem videl. Se veš, ko mislim. Ja. Ej, Beno, kaj sva se midva to noč mogoče kaj cartala? Ja, najbrž sva se. Jebem ti! Ja, že to ga veš. Kaki sem, pa kak veš mi paše, ko taki sem. Pol pa. Ko sem taki divi. Ja, taki sem jaz. Joj, Žužika. Ko sem te mogoče silil v kaj takega, ko ne bi ti htela, pa to. Še dobro, da si zadnjič tisti bič skrila. Beno, kaj bi mi prosim povedal, s kom si ti danes spal? S tobo, ne? Seveda s tobo, s kom pa. Ja, ko se spomnim, ko sem stal lepo pokril, pa pobožal, pa pol sem prišel sem tu si, pol si pa že ti tu bila, pa sem bolj rekel, ne, kak fajn. Si imela mogoče blondne lase? Jo, to pa res. Jo, točno, ja. Ko sem si še rekel, kak fajn je blondna, fajn bi bilo, da bi me da... Evo, Žužika, lepo te prosim. Zvoni. Kje je moja Silvika? Hod jaz ven. Beno, vsaka tim jaz te sprašujem, kje je moja soproga? Ja. Ne vem. Jaz sem do zdaj spal, Ivo. In kako da si v moji spalnični halji? Ja. O, bo res. Glej, to je tvoja. Kaj ti čem? Evo, hvala lepa. Ja. Super je bila. Ja, nikaj. Beno, in kaj dela tukaj? Nogavica moje Silvike. Kaj si počel z njo? Ja. Ja, ne vem, Ivo, ne vem. On sem se ga včeraj, sej veš, ne, pa sem si jo najbrž oblačil. Pa jaz se, dosti krat, ko se ga malo ruknem, kaj oblačim, pa take. No, super. Tokrat si za spremembo nisi moje. Žužika, lepa te prosim. Ivo tega ne rabi vedeti. Ne, saj, mene ne zanima, če jo je oblačil. Mene bolj zanima, kako si jo slačil. Ja.
Ja, koga? Mojo Silviko, kdo je slikal Nogavico? Kaj ti jaz vem, kdo je slikal? Najbrž se je sama slikla. Ja, in kje je zdaj? Kje je? Joj, Ivo. Oprosti, prosim te. Oprosti. Zdaj sem se spomnil. Brez mrežice za lase sem spal, zato sem taki. Oprosti. Kaj me briga tvoja mrežica, kje je moja Silvika? Ivo, prosim te, nehaj že enkrat s to tvojo Silviko. Vre! Ivo, Kaj je? si našel kakšen modrček mogoče? Ja. In? Žuža, kaj je sploh delal pri nas? Ne sprašuj me, prosim, samo tega me ne sprašuj. Jezus, kako mene glava boli. Kako ti je to dal? Nič? Nič? Daj roko pokaži. Dobro, drugo roko. Obe roki mi pokaži. Modrček. Njeni modrček si ji prinesel. In ti sprašuješ, kje je tvoja žena, Beno, kje si slikal Nogavico? Veš, da pusti vse, ko je zalkoholizirana? Kaj hočeš povedati s tem? Ivo, ti si eden navaden preverznež. Ta modrček si lahko oblači samo Žuža ali pa jaz. Vreje. No, mislim, jaz, ko se ga malo vsekam, pa tak, slučajno, ne da bi vedel, ne vede, si ga oblečem. Ko najbrž mislim, da je spodnja malce pa take. Pa to. Prvič! Jaz nikoli ne oblačim spodnjega perila, ki pokriva dojke in drugič, sploh ne vem, kaj je ta modrček delal tam. Žuža! Kaj ne glej mene, jaz nimam pojma. Dobro. Tak je. Naš modrček imamo. Tvojo štufo tudi imaš. Kaj bi zdaj še rad? Uboga moja Silvika. Sploh da ne pomislim, kaj sta počela z njo. Ona ni za take stvari, ona ni taka. Kaj hočeš reči s tem kaka? Ona ne bi prešla kar tako iz dvojnega v troje. Čakaj, Ivo. Ko ti misliš, da smo mi trije s Silviko... A je to njena nogavica ali ni? Je to njena nogavica ali ni? Ja, to je! Samo njeni v njej! Joj! Čakaj malo. Nič ni. Kaj ti misliš, da je tista blondna stvar v postelji? Ja, kaj smo te delali? To tudi mene zanima. Nič nismo delali, nič se ni zgodilo, razumete? Čisto nič. Lepo je biti zase. Kaj ti misliš, da je tista blondna stvar v postelji? Ja, kaj smo te delali? To tudi mene zanima. Nič nismo delali, nič se ni zgodilo, razumete? Čisto nič. Škoda. Ali mogoče ne? Tiho
bodi ti, samo tiho bodi Pero Sagadin, ker nikjer ne piše, da ti nisi nič delal. O, Boga moja, Silvika, pa saj ni nič čudnega, če pa ima za soseda tako promiskuitetna soseda. Veš kaj, Ivo? Po amerikansko mi pa ne boš govoril v moji hiši. Kam sta jo skrila, kaj sta jo naredila? Poslušaj ti, Ivo Špeh, nič nisva naredila. Pa veš, zakaj nisva nič naredila? Zakaj? Zato, ker si se jaz danes z njegovi posli zbudila in to brez modrca. Kaj ti si se zbudila v moji posteli brez Dobro, tega mi ni bilo treba lih omeniti, no, ampak glede na to, da je tak modrček tu, ne vem, zakaj bi skrivala. Oprosti, Žuža. Ja, Beno, jaz nisem... Ampak jaz pa mi bo to vbil. Ne, jaz nisem nič. Beno, kaj me boš ubijal? Ne, pusti me. Kaj se ti zmešala, Beno? Stavi se pa. Daj, no, pa prosim, to ti mi. Ti vrlina, Sempre nisem direktor! Sempre nisem direktor! Kaj pa si nisem direktor? Beno! Što? Kaj ti tu pri nas? Ti si prespala v njegovi posteli pri njem? Beno, jaz ti bom skrajšal pot tvojega življenja, rok trajanja ti bom zdaj, jaz te bom bil, da mi to, Beno, je to. Pa šta te lahaj, daj ti pusti me zdaj, Ljivko, zajca te bom bil. Lepo si mora, Šta mi to? Beno, pa pusti to, greš. Ivo, čak, jaz te bom vsekal, tudi ti niste nori, jaz te bom vsekal. A ste vi to videli? Kje je moja Silvika? Kje je moj štumf? Kje je moj modrc? Ubil te bom. Sploh ne vedo, kaj se jim dogaja. To bi morali posneti. To bi bil najboljši sitcom ever. Ever. Vidite, kako se na videz popolnoma normalen žur lahko spremeni v totalno katastrofo. Naredili so žur, hišnika pa niso povabili. Benotova tovarna Patriota je dobila veliko naročilo iz Libije. Baje, da Gaddafijeve kamele obožujejo njegovo pivo. Vidite, sprostili so se, poveselili so se in napili so se, a ne. Hišnika pa niso povabili. Ostanite. Vidimo se. Pa še to ti povem, veš? Ti, baraba mala zahojena! Vbil te bom, drži me, Žuža, vbil te bom, čuješ me, ti? Ti, Segedin, šašavi, nori, blesavi, jaz te bom ubil, osmodil ti bom brke. Pa dobro, kako si lahko to moji Žužiki naredil, Pa ti veš, kako je ona naivna. Ti veš, da njo lahko ja takoj nategneš. Kaj? Ti pa samo tiho bodi. Pri njem si spala. Kaj? Kje spala je, Žužo? Ja, pri tem tvojem gimple. Kaj je? Žužo! Kako ti hudobna si, izkoristila si moj Ivan. Pa veš ti, da oko pijan je. On pusti, da napraviš mu, kar hočeš. Veš ti to? Ne veš ti to? Ti hudobna, ti uničevalka, zakonska sreča si. Ej, poslušaj ti, mala Mačarka, kak si ti mehni držiš, karkoli reš? Ti si z moje spalnice prišla v moji hali, jaz sem tebe ubila, pusti me! Dobro, čakaj. Prišušnico. Dobro, čakajte malo, no. Pa dobro, kaj je to, no? Pa mi smo jaz svi čist malo mislim... Pa to je čist noro, kaj ne vidite? Poglejte, dajmo lepo vsi premisliti. Ne, nič se ne hecam, res ne mislim. Zato, ker meni ampak čisto nič ni jasno, ker se ampak čisto nič ne spomnim. Ja, seveda ne. Ti pijan blosi kot dinozavri. Pa res, ja. Zato, ker se še zdaj počutim, kot da bi glihkar izumrl. Saj dinozavri so izumrli. Ja, dajte, no, Silvika, kaj se ti česa spomniš? Ne, No, ninča.
vsi smo bili zalkoholizirani kot dinozauri. Ne, jaz nisem bila. Jaz skoraj da nič nisem pila, pa se lih tak nič ne spomnim. Ja. Spomnim se, evo, tega se spomnim. Spomnim se, da smo bili pri vas na praznovanju. Pol pa v enem trenutku pa mi totalno zmanjka filma. Jo, meni tudi. Jaz edino, kar se še na zadnje spomnim, je bilo to, da si ti, Silvika, na mizi plesala gor tisti tvoj kazačok, pa imela si na glavi pisker z paprikašem. Tega se tudi jaz spomnim. No, ja, dobro vem, ja, ker sem si želel, da se polije. Ivan! Kaj? Evo, v tem trenutku meni vsega zmanjka. Pa dobro, kaj je bilo pol s tistim paprikašem? Jaz nem spomnim se, nem paprikaš, nem kazaču. Dobro, no pa poslušajte, to zdaj sploh ni tako pomembno. Glavno vprašanje je, kaj smo počeli v posteljah, tam, tako... Mešano. Mešano, ja, hvala lepa, Beno. Ja, kaj smo se res sploh šli tam? V posteljah, mislim. Ja, vemo, da misliš poslah, nekaj nožo ponavljati. Posle! Jezus! Ja. Kaj je? Ivo, kaj sva midva delala? Ne vem, Žuža. Okej. Kaj pa misliš, da sva delala? Ne vem, ta tvoj motorček je korpusa delikt velik zelo. O Jezus, samo to mi še manjka, da bi s tabo. Kaj hočeš reči s tem? Nič. Hočem reči, da to pa ne bi bilo lepo, ne? Mislim, s sosedom spat, s takim dobrim sosedom, poročenim sosedom, ki je hkrati še najboljši prijatelj od mojega moža, ne? Samo tega bi mi še manjkalo. Ja, ne. Sem že mislil, da je kaj hudo narobe z mano. Zakaj bi bilo kaj narobe s tabo? Ne, ziher, jaz sem prepričana, da s tabo ne bi bilo nič narobe. Ziher, ne. Jaz bom ruhala. Žuža, pa kaj, se nisi toliko spila. Ne, to je od stresa, veš? Silvika, kaj ti misliš, da sva midva... Pero, nem, nikoli. Hvala Bogi. Ja, zato, ker jaz pač zdaj še nekako nisem pripravljen na kakega, da bi imel kakega malega polmočara, pa to vse veš, kaj mislim. Pa čisto, ampak čisto nič se ne spomnim, veš. Tako da, hvala Bogi. Ampak, samo to me zanima, se pravi, si pol ti slekla tisti štumf? Kaki štumfe? Ja, tisti, ko je ležal gor na našem kavči, ne? Ne. Kaj? Eno, mogoče pa mi smo. Ja, igen. Ker jaz, ko slečem se samo sebe štumfe si, takrat dam tako jih v pralni stroj. Igen. Lepo je biti sosed. Eno, mogoče pa mi
Smo. Ja, igen. Ker jaz, ko slečem se samo sebe štumfe si, takrat dam tako jih v pralni stroj. Igen. Pa je vedno. Igen. Kaj sem pokrižala se? Ja, jaz vem. Ampak jaz se res čisto nič ne spomnim. Škoda, da nisva. Koga? Ne, mislim, škoda, da se ne spomnim, ne, da nisva. Mislim, škoda, da se ne spomnim čisto nič. Zato, ker, da bi pol vedel, kako je do tega prišlo, pa take, pa to, saj veš, kake. Ne, pa take. Nekaj sem se spomnil, Žuža. Ja, že se vrim, no. Kaj pa, če nam je kdo v pijačo zlil kakšno opojno substanco? O, Jezus. Misliš, mumile? Ja. To sem jaz v enem TV filmu enkrat videl. Mumile za posiljevalce, se jim reče. To noč streseš komu v pijačo, kakšni tvoji žrtvi, ona to spije, pol pa lahko delaš kajkoli pač z njo hočeš, ne? Ja, veste, kdaj sem to jaz že hotel kupiti? Čakači, ne vem, kje se to nabavi. Beno, proset! Ej, kaj se ti na mojega moža zdaj spravljaš? Tvoj nam je ravno kar razložil, ti ne rabiš nobenih mamil, alkohol je že dovolj, pa vse pustiš. Kaj je? Veš kaj? Ti pa lahko brez alkohola in brez mamile greš v postelja z moja mož, ja? Poslušaj me ti baraba mala. Dobro, čakajte malo, dekline. Zdaj pa mir. Dovolj je, zdaj glih ni nekak cajt za te vojne kregarije pa take, ne? Glejte, take, mi imamo situacijo. In ta situacija je privedla do problema. In ta problem moramo zdaj rešiti, ker če ne, pol bo ostal na našem dobrososedskem odnosi en taki črni, masten, neizbrisni in neupravljivi črni madež, ker ga nikoli ne bomo mogli izprati in izmiti. Če zdaj to ne zrihtamo, ne? Ja, prav imaš, Beno. Kako sem to dobro povedal, mater? Zelo. Ja. Ne, to res je. Pa mi najboljši prijatelji smo. Ja, Pa kako lahko mi smo šli s Vignerjem se? Pa jaz ne pokrižala sem se. Ma ste me enkrat počela, boš ti videla, česa sem jaz vajena. Dobro, čakaj malo. Zdaj pa res, Silvika, ti si zdaj še edina, ki tu izziva. Verje. Dajte, no, prosim vas, no, glede na to, da nam nihče ni zlil ničesar v tisto pijačo, ko govorimo o opojnih substancah, predlagam, da naredimo rekonstrukcijo. Pa kako si je malo nor? Da bi zdaj mi vsi k zdravniki hodili. Ja, ne mislim, ne zdravnika, Beno, ne. Da gremo na prvo mesto prvega dogodka in naredimo obnovo poteka dogodkov sinočnjega dogodka. To je pa vre. Tako naredi James Bond pri Agati Kristi. Ja, muce, tako James Bond pri Agati Kristi. Vidiš, kako se ti pozna, da si lani en celi film do konca pogledal? Kaj pa če? Mi zdaj spimo, pa to sonje so vse. Ja, Silvika, kaj pa če te jaz malo vščipnem, pa se boš zbudila? Dajte, no, lepo vas prosim, jaz imam občutke, da se je včeraj zvečer zgodilo nekaj pomembnega, zelo. Tu so bile posredi nadnaravne sile. Ja, to imaš pa prav. Kje je, recimo, moja mrežica za lase? Ja. Dovolj, no, pojdimo daj k nam, pa da opravimo to rekonstrukcijo, lepo vas prosim, no in da enkrat za vselej rešimo ta primer, da bom končno vedel, ali se bom ustrelil sam, ali me bo ustrelil Beno. No, pojdimo. Ne. Jo, ko si jo nor. Ja, moja mrežica za lase, glej, ko si jo moj. Kaj pa to tu dela, Beno? Jaz vem.
Zdaj si jo našel. Kaj si jo nori? Zdaj bom končno spet pravi človek. Našel si jo zdaj, ne? Kot kaki James Bond si. Ja, pa daj nekaj zdaj že non-stop ta stavek ponavljati. Kaj si ljubsovna, da si nisi ti tega spomnila, ne? Joj, upam, da se čisto skregajo. Upam, da se mogoče celo ločijo. Ja, potem ponavadi ločenke zadržijo stanovanje. To ne bi bilo slabo. Dve taki lepi, brhki ločenki v hišnikovem bloku. In kdo bi jo tolažil? En tak postaven hišnik, a ne? Da bi malo odtok popravil. Pa šravke prišravkal. Ja. No, vi zdaj pretegnite noge, minutka in kregarija bo spet nazaj. Čavči. Dobro, Ivo, no? Boš ti že začel enkrat postavljati to tvojo konstrukcijo? Rekonstrukcija. Okej, lahko nekaj vidva s temi vajnimi moškimi forami, pa mi malo pohitimo. Mene danes še dosti stvari čaka, če hočem še tožbo za ločitev vložiti, moramo malo... Ja? Ločitev? Kdo se pol ločivle? Mi dva. Vidva? Kako te to, Žužiko? Ja, ker si me varal, knedl. Ja, pa saj si tudi ti mene! Cmok! Jaz bom šel s tabo, Žuža. Kaj? Kaj, ne bilo dosti, da vi po noč bliste, cela noč skupaj? Ne bilo to dosti, zdaj še skupaj odločiti greste se. Vem, poznam vas. Ti hočeš odločiti se od mene, vi to zrežirali ste, vse. Čakaj, kaj je to res, Žužika? Pa daj, Beno, no. Kako lahko kaj takega misliš? Se me poznaš. Misliš, da bi jaz tebe lahko pustila? Poleg tega, gleda, kak je Ivo. On je še večji knedl kot ti. Si čul? Večji knedl si ko jaz. A zdaj sem jaz največji knedl. Dobro, no pa nisem tak mislila. Ja vem, kako si mislila. Jaz sem zdaj dovolj velik knedl za zgornji del tvojega spodnjega perila, ki je bil v moji posteli. Ivo, nehaj, prosim te. Kot da ni že dovolj, da moram misliti na to, da sem noč preživela s tabo v isti postli. Zdaj moram misliti na to, da sva še midva kaj... Jaz bom bruhala. Kaj slobo ti je? Dosti slabo. Je. Čakaj, Silvika. S temi tvojimi besedami, kam ti to ciljaš? Ja, kaj pa če nosi čaja? Če bom. Čakaj. Pol bom jaz sosedov stric. Čakaj, pa ne gre to tako hitro, no. Poleg tega sem jaz... Mislim, da se ni nič zgodilo, no. Ne, prepričana sem, da se ni nič zgodilo. Ajo? Kako si lahko tako prepričana? Zato, Mucek, ker če bi se kaj zgodilo, bi se jaz veliko boljše počutila kot se. Kako se pa počutim danes tako vsaki drugi dan zadnji mesec, ko se tudi ni nič zgodilo, ne? James Bond. Daj, nekaj mi že s tem policajem. Prosim vas, zberimo vse glave. V treznem stanju naj bojo, no. Zdaj bomo prišli do določenih odgovorov. Jo, Igor, jaz pripravim čaj, ne? Super. Dobro. Ja, to je zelo dobra ideja. Kaj, a lahko jaz začnem z rekonstrukcijo? Ja, daj. Torej, ob 18:00 pride k nam, k meni, v to stanovanje, te stanovanjske prostore, na obisk moj dragi prijatelj Beno Sagadin, ki je sicer pa tudi vodja polnilnice našega patriota. Prišel z novico, ki jo je povzel v podjetju točno ob 16:00. Prosi me, če lahko v teh stanovanjskih prostorih stanovanja Špeh
priredimo zabavo točno ob 20:00. Nehaj s tvojim nič. Pazi, Silvika, čaj za vodo ti gre. Dobro, brez nič. Saj se tako razume, da gre za polne ure. No, jaz v veseli novici, stanju vesele novice, ki sem jo izvedel od mojega prijatelja Benota Sagadina, zaključujem z montiranjem butanove plinske bombe k našemu štedilniku. No, in dragi moj prijatelj Beno Sagadin na to sproži do... Ivo! Daj! Dobro, no, bom pohitel. Začne se zabava in naš prijatelj Beno je ravno v ponašanju jelena, ki se goni. Ne? Ne, čakaj. Ivo, oprosti, ampak tak je to. Ja, dobro, no. Samo daj dole. Ja, Torej, dobro, tako se je začelo. Pol se pa mi čudimo, da se je tako končalo. Jaz sem na to odigral celoti skladbo na glavnik moj predragi Silviki od Peklado. Ja. Silvika pa je plesala, to vsi vemo, pa vemo, kaj je plesala, pa kak je plesala, pa kje je plesala. Kje pa je Silvika? Spi. Lepo je biti sosed. Daniva, evo, jaz sem prinesla radio, opala, to je bila pa divja zabava, Madonca, kaj tukaj smrdi po plinu? Čakajte malo, ljudje božji, ne morete pustiti takole plina pržga. Aua! Silvika, kje puščaš ti svoje truplo? Au! Jo, boste celo bajto vrgali v zrak. No ja. Kako to smrdi. Ste vi mrtvi? A? Ej. Ja, mrtvi so, ja. Vzemi ali pusti. Ja, vzemi, ne? Lepo še 21, je. Tok sem jaz stara, veš? Čakaj. Drage gledalke in dragi gledalci, le kaj se je danes tukaj tako nenavadnega zgodilo, da obe družini, včeraj še tako srečni in veseli in predvsem živi, ležita po tleh, kot bi bili pokošeni z mitraljezom. Sprašujemo se, če gre to za skupinski samomor ali to morda dejanje religiozne narave, kar nas pa najbolj straši je pa to, da pa mogoče na nas preži neka nenavadna sila, ki čaka in grozi, da bo ubila tudi nas. Za 24 ur Sabrina mesojedec. Silvika in Žuža. Upam, da ste zdaj že ločeni. Dve brhki, lepi sosedi, ločenki. To pa že komaj čakam, da bom imel. Upam, da je to zdaj moja zadnja večerja v šolo. Daj preveri, Beno. Vrija! Zapri, Ivo! Ja, saj da pijem. Evo, hišnik, zdaj pa imaš.
Ja, pa se že. Kostjanor. Sabrina, ona ti vera, evo ti roko, da si razkrinkala hišnika. Pa jaz sem samo malo kalkulirala, veš, ker sem ga videla, da je imel tvojo zadevo od glave mrežco. Na glavi pa videla sem ga, ker je iz enega stanovanja v drugo, je tem neke modrčke pa štumfke nosil, pa sem kalkulirala. Kostjanor. Sabrina, ti si pravi James Bond, ki je razkrinkal Agatho Christie. Jaz sem vsako leto zamaškala James Bond, ja. To se ti pozna, ja. Kostjanor. Se pravi, zdaj, če jaz dobro razumem, ne, je on, ko nas je videl, da smo vsi od plina, ne, pa to, da se je on razvlačil iz enega v drugo stanovanje, pa nam modrčke dolzel, dobro, meni glih ni, ne, ampak Žužin modrček odnesel, pa tako naprej, ne, samo zato, da ko se mi zbudimo, ko se odplinimo, ne, da bi mislili, da smo se en drugega vse povprek. Igen. Pa da bi se pol mi skregali, pa ločili, pa da bi mogoče celo on lahko najni dve zavici kozovec, ne? Bera, če ti mene vprašaš, ne, on tudi sigurno to s plinom vse zdrihta, zaradi tega, da bi potem videl. Ne, to s plinom je pa moja kulpa. Sej. No, sej, grem jaz zdaj v svoje stanovanjske prostore, pa upam, da ga bom zdaj pravilno namontiral, da ne pridejo... Zdaj pazi, Ivo, plus na plus, minus pa na minus preklopi, ajde gremo. Težav, ja, sej bom, no, adijo. Adijo. Gremo tudi miro, veš, kako smo... Ja, hišnik, evo te. Ne, čakaj malo, Sabrina, to je premalo. Eno pravo maščevanje za njega moramo izvesti. In sicer, poslušaj. Samo nič takega se ne vem spomniti. Jaz imam eno idejo. Jo. Gospod? Gospod? Ste kaj naročili? Gospod? Gospod, že 3 ure tu slonite. Zaprli bomo. Tole bo pa nekaj super za internet. No, poglejmo. Taki, na takole. Pa eno takole. Vidi. Kaj sem najdla? Kako, to je zanimivo.